Ko te tako imenitno nagovorijo, a sem dovolj glasna? Ima človek kar občutek, da boste pričakovali, wow, kaj bo pa zdaj, ne? Ampak jaz vam predvsem povem to, da je naša vodja tega strokovnega srečanja svetovno prominentna znanstvenica, ki jo danes ni nihče imenoval tako, kot bi jo moral, akademikinja, edina ženska akademikinja na medicinski fakulteti, tudi ena izmed redkih žensk na akademiji sploh. Tako da, en velik aplavz. Leta 2000 sem bila na nekem kongresu v Galvestonu, Houstonu, blizu Houstona, Texas. In smo imeli potem eno skupno večerjo, ampak to v okviru zgodovine medicine. In potem home hospitality, kot temu rečejo, bivanje pri gostiteljih, domačinih. In me takoj vpraša nekdo, a poznaš Tatjano Avšič Županc? Sem rekla, ja seveda jo poznam. In pa tako krasni izgovor in se, to je, a veste, odkriteljica novega virusa in tako naprej. Tako da zavedajte se, tukaj imate strašne kapacitete in jaz mislim, da je prav, da tudi ljudi, ki imajo tako visoke nazive, da se jih z akademikinjo titulira tudi ex cathedra na mikrofon, pa ne zato, da bi se izpostavljali nazive, ampak zato, da bi se pokazalo ponos naroda na velike znanstvenike, ki tudi nas promovirajo v svetu. Jaz sem malo razmišljala, kaj pravzaprav mikrobiologom povedati v današnjem srečanju. Kateri letniki ste? Koliko vas je začetnikov? Koliko vas je sredi študija? In večina torej bolj proti koncu študija. To je imenitno. Ja, mislim čisto tako, da človek ve, ne, na kakšni ravni pravzaprav vse te stvari počne. Prva trditev, ki bi jo rada tukaj postavila, je tista, ki bi jo tudi na koncu dala. Naj bo iztočnica tudi tisto, s čimer bomo na nek način zaključevali. Cepljenje je v zgodovini medicine največja dobrobit za zdravje človeka. Cepljenja so tista, ki so preprečila največja umiranja, so tista, ki so človeštvu omogočila, da se je začelo od tam nekje, predvsem bom rekla, zadnjih 200 let, uspešno razvijati brez velike izgube nacij, množice ljudi, manjšanja natalitete. In zato je ta tema res izjemno, izjemno pomembna. Ni noben drug razlog v zgodovini človeštva ni povzročil toliko smrtnih žrtev kot prav nalezljive bolezni. Če recimo najprej se obrnemo na tisto znamenito kugo iz srede 14. stoletja, ki je približno, torej skoraj polovico, ampak gotovo pa dobro tretjino Evrope torej zdesetkala, je to samo eden tak primer. Če pa recimo rečem, da je španska gripa, ki je prišla ob koncu Prve svetovne vojne, terjala neznano število žrtev. Ampak to število, tudi Svetovna zdravstvena organizacija ima odprto številko, vsaj 50 milijonov, mogoče 100 milijonov. Prva svetovna vojna pa je terjala 17 milijonov žrtev. Mislim, da to vse pove, kaj pomenijo nalezljive bolezni in kaj pomeni razvoj cepiv. Bolezen je skozi zgodovino človeštva od nekdaj obstajala. Vse mogoče vrste bolezni so obstajale. In večina bolezni je prastarih.
To se nam zdi nenavadno. Ampak tako je. Danes razpolagamo z enormno novimi metodami, v glavnem je to paleopatologija veda, ki lahko z različnimi podpanogami danes dokazuje, za kakšnimi boleznimi so recimo najstarejši znani človeški ostanki umirali. Imamo pri tem paleopatologijo, paleoserologijo, paleomikrobiologijo, celo paleogenetiko, kjer mi recimo lahko dokažemo celo, kakšen sev neke klice je nekje bil in recimo lahko za kugo iz sredine 14. stoletja lahko gledamo, ali so bile žrtve recimo na enem koncu sveta in nekje drugje okužene z istim povzročiteljem. Danes torej mi lahko dajemo ogromno odgovorov. Ampak boste me vprašali, zakaj pa se te bolezni potem niso od nekdaj tako pojavljale povsod? Mi vsi vemo, da je za širjenje bolezni potrebno tudi nekaj družbenih vidikov, nekaj socioloških vidikov, nekaj teh mobilnostnih vidikov in tako naprej. Dokler je bila družba majhna, dokler je bila zelo izolirana, dokler pretoka ljudi ni bilo v taki količini, so bolezni bile v glavnem nekje kotiščno zasidrane, Recimo, mi beležimo kolero torej v sredini pa proti koncu, potem 19. stoletja, pa mislijo, da je to naenkrat neka nova bolezen. Ne, ampak kolera je prastara bolezen, ki pa prihaja iz Bengalskega zaliva. Ona je tam je endemsko zasidrana, in se pač širi, recimo, ko jo ljudje na nek način prenašajo. Širjenje potovanj, večja mobilnost, ladijski promet in tako naprej. To so bili momenti, ki so začeli bolezni množično prenašati. Bolj kot je neka bolezen kužna, preprostejši vektor, kot ga ima, hitreje se lahko širi. Kot največjo kugo vseh časov sem prej izpostavila špansko gripo z konca Prve svetovne vojne. Gripa je kapljična infekcija, jo veter nosi, in to težko preprečiš. In to se jasno strašno hitro širi. In take bolezni lahko potem povzročijo pandemije, obkrožijo ves svet, lahko tudi večkrat. Kup bolezni se pa seveda prenaša z intimnim stikom, kapljično od človeka do človeka samo, ali pa še intimneje, kot recimo imamo sodobne bolezni, spolno prenosljive bolezni in tako naprej. Torej, če se vrnem k tej temeljni iztočnici, da so bolezni pravzaprav prastare, večinoma prastare, in da samo z nekimi, recimo različnimi, genetskimi spremembami lahko recimo postanejo veliko bolj patogene, potem lahko pričakujemo, da je pravzaprav človek skozi zgodovino se srečeval s temi boleznimi in tudi sam pri tem razvijal neke te notranje danosti, torej mi govorimo pri tem o imunskem sistemu, o imunosti, o lastni zmožnosti razvijanja lastne moči, da bolezen inaktiviraš, da jo na nek način preprečiš, in to so tudi seveda ljudje opazovali. Tako so recimo kmalu videli, da ko so velike kuge razsajale, da so nekateri ljudje pa vendarle lahko šli med te bolnike in da so jih lahko oskrbovali. Vi veste recimo v kugah, kaj so naredili? Zabili so okna ljudem v hišah, zabili so jim vrata, skozi dimnike so jim metali hrano in tako naprej. In če so preživeli, potem so jih ven spustili, če niso, se pač bolezen ni širila. Tisti pa, ki so hodili naokrog in se jih v srednjem veku z ogromnimi kužnimi maskami, z nosovi, se spomnite, srečuje, to so bili pa ljudje, ki so se z boleznijo srečali, ki so razvili
lastno imunost in so bili zmožni, da so lahko seveda oskrbovali potem te posamezne bolnike ali pa množico teh, in jim pomagali, medtem ko ta kužna maska je pravzaprav bila nek prepoznavni znak, nekaj, kar je magično delovalo, je bilo pa čisto racionalno. In v tem kljunu so imeli samo zelišča, v glavnem pelin, zato ker so vedno pri hudih nalezljivih boleznih je bilo enormno žrtev in je vse zelo zaudarjalo. Tako da imunost, je nekaj, kar so poznali že zgodaj. In recimo renesančni reformator epidemiologije ali vede o širjenju bolezni je že lepo opisal, da imajo nalezljive bolezni pač neko fazo inkubacije, da potem se množično razvijajo, da nekateri razvijajo pri tem imunost, in da pač recimo, kako potem pristopaš, on je že marsikje rekel, recimo pri tuberkulozi, je rekel, da je potrebno določene stvari sežgati, in je že posumil na to, da gre za neko bližnjo kapljično infekcijo in tako naprej, kar recimo v antičnem času še ni bilo znano. Takrat so razmišljali, nalezljive bolezni so, na prvem mestu je bilo pač mistika, to je neka kazen, to še posebej, če je v vojnah prišlo, pa veste, da je v vojnah v glavnem prišlo do tega zaradi slabših higienskih razmer, zaradi podhranjenosti, zaradi nižanja imunskega sistema. In seveda tudi zaradi tega, ker je nekdo neko bolezen od nekje prinesel, ali so pa to bili neki prenašalci, recimo, vi veste, da podganja bolha prenaša recimo kugo, veste recimo, da uši prenašajo pegavitifus, ki je tudi bil recimo ena najstrašnejših bolezni z največjimi mortalitetami, spremljevalec vojska, spremljevalec jetnišnic, pač nekega intimnega življenja in točno veste, recimo, da so pri nekih, predvsem vojakih, da so jih najprej obrili glave, obrili intimne dele, ker so bile dlake, njihovo garderobo preprali, in temu so rekli razuševanje in to temeljito preprali in njih prekopali, da so recimo odpravili uši, ki so sicer povzročale strašen pegavitifus, zaradi katerega je veliko vojakov umrlo med vojnami. Recimo v koncentracijskih taboriščih po Nemčiji so bili plakati Eine Laus, dein Tod, ena uš, tvoja smrt. Jaz imam pri nas na Inštitutu za zgodovino medicine en tak plakat shranjen, ki zelo jasno kaže, kako so to razumeli. Preden grem še bolj natančno na to, kar bomo danes govorili, bi še tole rekla. Neke družbene norme, ki so v glavnem sprejete kot nekaj, kar zagotavlja zdravstveno stabilnost, so tiste, ki jih je dobro upoštevati, ker sicer lahko bolezni nekontrolirano se širijo. Poglejte recimo odkritje novega sveta in vračanje odkriteljev številnih mornarjev in prenos neke nove bolezni, ki jih vsi poznate ime, sifilisa, čeprav obstaja tudi druga teorija, ne samo amerikanistična, da je mora biti sifilis tudi bil že prej na stari celini, ampak v glavnem sifilis se je v Evropi začel množično širiti po kopališčih, po zbirališčih vojakov, kjer je bila množica prostitutk in recimo monogamno življenje, ki je bilo predtem skozi srednji vek, v glavnem je kar teklo, je v teh kopališčih bilo množično kršeno, in tukaj se je sifilis strašno
začel širiti. Tako da so ponovno prišle neka pravila igre od prej v veljavo, v približno pol stoletja, zapiranje kopališč, prepoved prostitucije, spet je monogamno družinsko življenje pridobilo na svoji moči in sifilis se je zelo omejil. Bi pa pri tem recimo en podoben primer dala z konca 18. začetka 19. stoletja z endemskim tipom sifilisa. Ta je bil celo pri nas, na Slovenskem, na Notranjskem, razširil se je z hrvaškega Primorja, z ene majhne vasice Škrljevo in se je škrljevska bolezen imenovala. In ta bolezen je, tukaj se je treponema pallidum, ki povzroča sifilis, se je nekoliko spremenila in je postala prenosljiva skupnim načinom življenja, prehranjevanjem, skupne žlice, skupne brisače, skupni kozarci in so družinsko obolevali vsi, od odraslih do otrok in do starcev. In to je recimo avstrijsko oblast, takrat je bilo to del Habsburške monarhije, tako zaskrbelo, da so poslali na to področje najprominentnejše dermatovenerologe, ki so naredili torej obvezne preglede, vizitacije od hiše do hiše, vse popisali, vsak, ki je bil bolan, se je moral prisilno hospitalizirati, v Postojni so prisilno bolnico naredili za to, drugače je bila v Kraljevici, je bila z 2000 ležišči in so vsega okolja te ljudi hospitalizirali in jih zdravili živosrebrnimi mazili, dokler niso ozdravili. Potni list je dobil samo tisti, ki je bil zdrav. In bolezen so zatrli. Podobna bolezen, endemski sifilis, morbus Škrljevo, v vseh enciklopedijah sveta, medicinskih. Se je pa recimo na Kosovu, v Metohiji, bolj odročnih krajih, tudi Srbiji, ohranila tudi še po drugi svetovni vojni, ko je Svetovna zdravstvena organizacija potem naredila cepljenje s penicilinom in jo preprečila. Kaj torej pomeni nadzor? Nadzor pomeni možnost preprečevanja bolezni. In recimo, če tukaj naredim eno analogijo iz sifilisa, spolno prenosljive bolezni, na AIDS, spolno prenosljivo bolezen, recimo vmes sem dala ta endemski sifilis, zato da vidimo, kaj pomeni diktat zdravstvenih oblasti v primerjavi recimo z demokratično svobodo ljudi, ki imajo pravico, da rečejo, ne bomo sodelovali, moramo na uro pogledati. Torej, poglejte, pri AIDS-u se je dolgo vedlo, da pravzaprav je to bolezen, ki se prenaša v določenih skupinah. Vi točno veste, v katerih skupinah. Ampak je bilo toliko teh močnih homofobnih lobijev, tudi zdravniških, ki so pač to zanikali, a ne? In hkrati je bila to era, ko je pravzaprav ena največjih revolucij se sociološko zgodila, pa tudi medicinsko, v medicini, torej ena največjih revolucij, namreč odkrita je bila hormonska kontracepcija, ki je ženski, to je bila leta 1960-61, dr. Pinkus je bil tisti, ki je stal za to hormonsko kontracepcijsko tableto. Ta je ženski, ki je bila do takrat tista, ki je pač rojevala, kolikor se je mož odločil na nek način, če hočete, a ne, postala, ona je pravzaprav začela počasi odločati o načrtovanju družine, a ne, in s tem se je ženska počasi emancipirala in z žensko emancipacijo in z njeno zmožnostjo, da obvladuje svoje zanositve, spolnost ni bila več samo metoda za zanositev in porajanje, ampak je postala tudi je pač prešla tudi v seksualno obliko, a ne, kot tako, a ne, in obdobje sex, drugs, rock and roll je
s tem velikim spremenjenim načinom življenja pripeljal do strašnega izbruha AIDS-a. Govorim malo naokrog zato, da boste vi široko razumeli. A veste, z ptičje perspektive, ko gledaš stvari, veliko lažje razumeš. In zdaj se vračam nazaj k cepivom. In k vsemu tistemu, kar je tukaj res pomembno. A imam jaz daljinec ali jaz tukaj klikam? Aha, ok, ne. Se pravi, ni problem. Črne koze so za cepljenje za nas najvažnejši primer. Od nekdaj so obstajale. Imele so veliko smrtnost. Ne rabite si dosti pisati, zato ker, poslušajte me, Rajka, mislim, da je važno, da vi te stvari razumete konceptualno, da znate to integrirati. In poglejte, glede na to, sem že prej rekla, so ljudje znali opazovati, jaz recimo se čudim, koliko so bili empirično močni. Recimo pri nočni slepoti so že stari Egipčani videli, da če ješ jetra, kjer je A vitamin, da recimo se ta izboljša. Jaz se nenehno čudim neverjetni zmožnosti lucidnega, jasnega opazovanja. In stari Kitajci so opazili, da pa nekateri ne zbolevajo za črnimi kozami. In oni so bili tisti, ki so prvi začeli kraste luščiti in jih drobiti v prah. In potem recimo so delali pri takih, ki so imeli blage oblike. So jim drobno ranico naredili, že 1500 let pred našim štetjem, in jih inficirali in se je običajno blaga oblika koz razvila, ki je imunost povzročila. Včasih pa tudi seveda smrtna oblika. Tega niso mogli preprečiti. In temu se reče variolizacija. Variola vera pomeni koze, črne koze, prave koze. Variolizacija. Ampak to se ni preneslo pravzaprav hitro v ves ostali kulturni svet. Oni so celo recimo videli, vi veste, mogoče mladi danes sploh tega več ne vedo. Črne koze povzročajo strašne brazgotine. Ogromno jih je na obrazu. In mi poznamo izraz starejše generacije, kozav je. Človek je kozav. Recimo včasih, če ima kdo močna akna, tudi ima lahko grde brazgotine na obrazu. Ampak to je bila tipična posledica prebolelih črnih koz, težke brazgotine po obrazu. In ker so oni to videli, so oni skozi slamico pihali človeku recimo v nosno sluznico kužnino, da recimo da se ni na koži videlo, da ni do brazgotine prišlo, in na tak način so oni cepili, primitivno cepili, ampak na pravi način, metodološko pravilno svoje bolnike. Glejte, žal se je to znanje preneslo od starih Kitajcev šele v 18. stoletju v Evropo, ko je žena angleškega diplomata, Lady Worthy Montagu, bom stole malo naprej, takole, si dopisovala in zvedela in povedala, jaz pa vidim, da oni pravzaprav na tak način delajo. In je to znanje prešlo tudi v angleški prostor. In je potem v angleškem prostoru to znanje bilo leta 1721 sprejeto in so pomalem začeli variolizirati, ampak so tudi pri tem nekateri umirali. Jaz bom tukaj samo na hitro še pokazala. Torej, glede na to, da je bilo te bolezni veliko, so imeli recimo v Indiji celo boginjo, ki je bila za črne koze, Sitala Mata. In recimo za faraona Ramzesa V. imamo dokazano, da je to eden najstarejših primerov, ki je dejansko umrl za črnimi kozami in ima tudi koze, se vidijo tudi recimo na njegovem obrazu. Koze so strašna bolezen. Če recimo tukaj pogledamo, poglejte, kakšen je ta izpuščaj. Lahko so zelo različne, ampak recimo to so težke pustule, ki hudo prizadenejo človeka. In tukaj recimo vidimo tudi iz enega florentinskega kodeksa iz 16. stoletja, Indijance, kako so umirali zaradi črnih koz. Nujno berite knjige Osvojitev Mehike, Osvojitev Peruja, Walter Prescott.
To so grozne knjige, ki pravijo, da je brez ognja in meča lahko Kristof Kolumb s svojimi vojaki pobil pol populacije. Prinesli so koze, ki jih ta ljudstva niso poznala. In pol populacije je dejansko umrlo zaradi črnih koz. Vi veste, da so bolezni so biološko orožje. To je bilo v bistvu biološko orožje, s katerim sicer niso računali, so tudi sami bili strašno presenečeni, ampak to je to. V Angliji je bil velikan Edward Jenner, ki se je držal velikega reka Williama Harveyja, odkritelja krvnega obtoka. Ne razmišljaj, ampak poskušaj. In on kot zdravnik je imel ta pogum, da je rekel, vidim, da kravje mlekarice ne obolevajo za črnimi kozami. Torej, ženske, ki so molzle krave, so se okužile s kravjimi kozami. In te so podobne človeškim kozam in je potem pač videl, torej, če bi jaz mogoče s temi cepil, pa bi mogoče preprečil, da bi zbolevali tako recimo nepredvidljivo, kot je bilo pri variolizaciji. In je potem on iz krave, ki se ji reče latinsko vaka, vzel njihov izloček iz teh pustul, iz teh gnojnih ranic in te prenesel na kožo človeka, na drobno ranico in 15. približno je bil med njegovimi poskusnimi tale otroček, ki je bil sin njegovega vrtnarja, 8-letni fantiček, znameniti James Phipps, in je pri njem torej vnesel najprej to kravjo vakcino in potem po enem mesecu ga inficiral s človeškimi kozami, z variolo vero. Torej naredil najprej vakcinacijo in potem v bistvu variolizacijo. Ampak on je poskušal in je videl, da deluje. In je napisal eno znamenito knjigo, An Inquiry into the Causes and Effects of the Variola Vaccine, kjer je to vse popisal in to je ena najznamenitejših knjig. Leta 1796 je to izšlo in je potem to strašno hitro se širilo. Tej kravici je bilo ime Cvetka, in to je znamenita Cvetka, ki se njena slika povsod vidi. In to se je potem širilo. Jaz sem zdaj veliko časa preskočila. Ampak skratka, poglejte, iz te variolizacije 1721. leta v Angliji je to prišlo potem tudi v širšo Evropo, recimo sredi stoletja so na Dunaju začeli uporabljati. Jaz sem tukaj prinesla eno knjigo, ki sem jo tudi soprevajala iz latinščine, Goriško podnebje, klima Goriziense, kjer Anton Musnik opisuje, kako je plemiške otroke na Goriškem varioliziral in kako skrbno je gledal, da ne bi ti umrli. In k nam pa bom potem magar pokazala, včasih so lahko tudi PowerPointi moteči, k nam je pa to znamenito metodo prinesel velikan naše medicine in sicer mu je bilo ime Vincent Kern. On je že 2 leti zatem, ko je ta knjiga izšla, Jennerjeva, je napisal svojo knjigo, kjer je v nemškem jeziku, ki je bila potem Valentin Vodnik, ki jo je 1799 prevedel v slovenski jezik in ta popisuje vse temeljne stvari, ki so se jih potem držali. Napoleon Bonaparte je bil prvi, ki je rekel, to je nujno potrebno, to je bil čas napoleonskih vojn, on je videl, da strašno umirajo njegovi vojaki in je rekel, vse cepiti. In on je rekel, Edward Jenner je eden velikanov evropske kulture, evropske medicine, on je prepričal, da bi približno 400.000 ljudi letno umrlo v Evropi, toliko jih je v tistem času približno za črnimi kozami umrlo, in kot tak si predstavljate, recimo danes rečemo, da 2 milijona bi to bilo, je to resnično nekaj izjemnega. Napoleonovi časi so v času ilirskih provinc tudi pri nas uzakonili, da kdor se ne cepi, ne sme v javno službo. Imamo tudi te Impfung Zeugnis, originalna cepilna potrdila, bom potem pokazala, tako da se je to pri nas širilo. Ampak vraževerje med ljudmi je bilo strašno. In tako da so recimo verjeli, da to je nekaj, torej, kar je naravno, je v redu, kar ni, je nekaj z magijo povezanega. In so recimo mame, ko so morale dati otroke cepiti, so potem za prvim grmom cepivo izsesale, v glavnem bilo to na nadlahti, tudi na podlahti nekaj časa, in s tem pač seveda otroci niso bili cepljeni in so umirali. In
Janez Blajvajs, ki je bil urednik kmetijskih in rokodelskih novic, on je kot zdravnik strašno propagiral nujo po cepljenju. In to se je potem počasi vpeljalo. Zelo počasi. Kako pomembno pa to je, pa pove moment, da tukaj smo bili zadnja država v Evropi, ki je leta 1972 imela veliko epidemijo črnih koz. Prinesel jih je duhovnik, ki je šel na romanje v Meko in Medino, bil je doma iz peči na Kosovem in bolezen, ker je bila atipična, dolgo ni bila prepoznana. In potem je okužil okoli 150 ljudi, 35 jih je umrlo. Takrat so bile meje zaprte, to je bila dramatična situacija, vsa Jugoslavija je bila precepljena. Mi se vsi spomnimo, starejši, imamo tudi koze tukaj, kot jim rečemo, smo bili cepljeni. In ker niso prepoznali pravočasno, niso pravočasno karantene vpeljali. Tako da to je bila dramatična epizoda in jaz imam tukaj film naložen, ki ga bom čisto malo pokazala. Vi si ga pa obvezno poglejte, a imam jaz kakšno pisalo, da napišem na tablo, Vario la Vera, ki imate Vario la Vera. Ne, vi mi dajte kar napisalo tole, a ne? Tole. Ne, dajte. Aha. Kje so krasne stare krede? Zapišite si, Markovič je avtor, režiser tega filma Vario la Vera. Boste videli, kaj pomeni ena taka težka epidemična bolezen. Izjemen film. Tako, pejmo naprej. Črne, kako? Ne, a nimam možnosti, nimate? Ja, ni problem. Sem že povedala, Vario la Vera. Glejte, en moment je strašno pomemben za črne koze. Črne koze nimajo živalskega gostitelja. To je moment, ki omogoča, da ti bolezen lahko nadzoruješ. In Svetovna zdravstvena organizacija je v 60-70 letih izdelovala liofilizirane vakcine, ki so jih lahko tudi na strašen teren, ne vem, v osrčje Afrike, najbolj odmaknjena konce sveta, jemali seboj in so naredili veliko akcijo Išči in zatiraj, je bil moto. In so vsakogar, kjer so bile nevarnosti, so jih cepili. In Svetovna zdravstvena organizacija je s tem stavkom on 8th May 1980, the 33rd World Health Assembly declared that smallpox has been eradicated globally. Torej, in tako naprej. A veste, to, da ti eno tako grozno bolezen lahko izkoreniniš, eradiciraš, to je največji dosežek medicine, kar ga mi poznamo doslej. Zakaj je nastal? Zaradi cepljenja. Vi veste, da imamo banke cepiv, če bi kakšna bolezen slučajno se ponovno pojavila. En je v Atlanti, eden je pa v Novosibirsku, in tam imajo potem možnost ponovno izdelati protecepiva, če bi se recimo bolezen razširila. Zapomnite si to, ker to je strašno pomembno. Tega ne moremo kjerkoli narediti. Bolezni, kot je recimo gripa. Gripa je pravzaprav najnevarnejša bolezen, ki jo imamo dan danes, zato ker se tako dramatično hitro širi. Aha, lepa, štafeta. To se pravi Goran Markovič, Vario la Vera. Ta film si dajte na internetu poiskati, ker res kaže, kaj pomeni nalezljiva bolezen in kaj pomeni cepljenje. Torej, v zvezi z gripo. Gripa zaradi svoje strašne spremenljivosti. Tukaj tudi lahko si pogledate film o gripi, ki sva ga, tukaj je prav naša akademikinja Tatjana Avšič-Županc sodelovala. Poglejte si film Gripa, to je bilo takrat pred 5 leti ob tej veliki epidemiji posneto. Tam boste videli, kaj pomenijo nalezljive bolezni. Nalezljive bolezni imajo svoje cikluse gibanja. Ko imaš ti dovolj ljudi, ki so dovzetni za bolezen, takrat se bo bolezen pojavila. In starejše generacije so v glavnem pač prekužene,
mlajše pa niso prekužene. Pri španski gripi so v glavnem umirali mladi ljudje. Zakaj? Zato, ker so bile gripe, bila je ena azijska tam približno 1860, potem je bila ena ruska okrog 1890, in potem na 30 let približno bi naj bila nova in potem je ta španska prišla. In vmes je bila ta generacija od 0 do 30 let ni prišla v stik z gripo. In v glavnem so umirali mladi ljudje, množično, tudi zaradi hiperimunskega odgovora mladega, zdravega organizma, ker je prihajalo potem do zalitja pljuč, da preprosto rečem, do pljučnega endema in so čez noč umrli. Zjutraj so zboleli, po noči ali pa naslednje jutro so bili pa že mrtvi lahko. Tako da to je dejansko gripa predstavlja največjo možno nevarnost glede nalezljivih bolezni za bodoči čas, zato ker že dolgo nismo imeli prave pandemije gripe, ki sicer na 30 do 40 let prihaja in prekuži prebivalstvo. Ja, to sem povedala. Gledajte takole, recimo tukaj je sicer slaba slika, ampak lepo si predstavljate 1740, ko se je začela variolizacija s človeškimi kozami, in tukaj potem recimo, tukaj imamo 1814 in tako naprej, recimo, ko so začeli že potem vakcinacijo uporabljati, kako je padla smrtnost za kozami. To je fantastičen graf, ki kaže, kakšen izjemen učinek ima, Glede, tukaj imamo od 1965 do 1976, kako so recimo padale, kako je padala obolevnost in seveda smrtnost tudi za kozami. Za razvoj cepiv je era razvoja mikrobiologije vašega področja najpomembnejša. Louis Pasteur, Robert Koch in drugi velikani tega časa so bili tisti, ki so z novimi metodami prinesli temeljne možnosti za razvoj cepiv. Prva je bila odkritje povzročiteljev bolezni, mikroskop in tako naprej, to je bilo že precej časa, ampak tukaj recimo dokončni prikaz, predtem je že bil velikan slovenske mikrobiologije Marko Anton Plenčič, ki velja za predhodnika mikrobiologije v svetovnem merilu in sicer je bil prvi, ki je napisal: vsaka bolezen ima svojega specifičnega povzročitelja. Iz ošpic dobiš samo ošpice, iz koz dobiš samo koze in tako naprej. Prej tega niso vedeli. Pasteur je pa prinesel nove metode pasteurizacije. Veste, recimo, torej, s temperaturo so znali stvari obdelati, znali so recimo na nek nov način pač pristopati in ugotovili, da pravzaprav z oslabitvijo klic, da lahko se izdeluje cepiva. In tukaj se je potem pojavilo veliko novih cepiv in to je bila cela revolucija, ker poglejte, so potem prihajali cepiva proti antraksu, proti steklini, proti tuberkulozi, tetanusu, davici in potem kasneje proti drugim velikim boleznim. Posebej sem tukaj izpostavila tuberkulozo, zato ker tuberkuloza je sicer dobila cepivo, ampak to cepivo še vedno ni popolnoma učinkovito. In mi imamo besežiranje, ki nam pokaže, kakšen je imunski status človeka, ki pač je ali bil v stiku recimo s tuberkulozo, ali ni bil in tako naprej. Medtem ko tuberkulozna bakterija, mikobakterium tuberkuloze, je ena najbolj zahtevnih bakterij za protiimunsko delovanje. In potem so se vakcine razvijale skozi čas. Tukaj mi zelo manjka, pa ne vem, prej tega nisem dala, ja pa moram povedati, narobe, ker ne piše, leta 1937 prve vakcine proti gripi. Zakaj je pomembno? Strašno je pomembno zato, ker se je druga svetovna vojna bližala in ker so se znanstveniki zavedali, da je enormno možnosti, da se pojavi katastrofa, kot je bila recimo v času španske gripe. In gledajte, tako so potem počasi, torej najprej so bile bakterije tiste, potem so bili serumi proti davici, proti tetanusu, anatoksini.
Torej, s temi so potem recimo lahko strašne bolezni davico in tetanus tudi eradicirali oziroma cepli. Potem so pa počasi bili virusi tisti, proti katerim so znali na tkivnih kulturah, človeških, opičjih in tako naprej, izdelovati nove vakcine, mrtve recimo, predvsem za polio, pa tudi žive, ker poliomilitis ali otroška paraliza, otroška ohromelost je bila strašna bolezen. In bom še pokazala potem par slikic, pa potem naprej, že novejše, ki jih poznate, rdečke, hepatitis A, B, rotavirusi, potem razna brezcelična cepiva proti oslovskemu kašlju, danes veste, da so meningokoki, meningokoknim okužbam, pnevmokoknim influenci in tako naprej. Torej, tisto, kar bi jaz rada tukaj recimo zdaj poudarila, je to. Vi ne boste videli klinične slike kot mikrobiologi. Jaz bi vam pa rada par slik, ki so že zatonile v pozabo, tukaj pokazala. A če malo manj luči dati, mogoče se bo boljše videlo. Recimo tukaj poglejte. Davica je bila strašna bolezen. Davica je povzročila tako strašno zatekanje mandeljnov, da so se zaprle dihalne poti in se je človek zadušil. Jaz sem brala kup poročil, recimo iz slovenskega prostora, kjer je po 5, 7, 9 otrok hkrati v eni družini umrlo, ker je to tako strašno kužno. In poglejte, kaj je pomenila vpeljava vakcine. Poglejte, od 1900 do 1950. Da ne bom pozabila, mimogrede. Rada bi povedala, da sem neko podobno predavanje sva naredila z našim kolegom Vladimirjem Kotnikom, zdravnikom, ki je bil tudi predstojnik Inštituta za mikrobiologijo in imunologijo pri nas in je del slik tudi iz tistega najinega skupnega predavanja in bi se mu rada pri tem zahvalila. Glejte, in potem recimo, če naprej pogledamo, pri otroški paralizi, poglejte recimo od leta 40, bolezen je še vedno prisotna. Ne pozabite, da lansko leto so jo zabeležili sicer cepilno v Ukrajini. V Ukrajini so cepilno, torej po cepljenju, se je pojavil cepilni poliomielitis, torej gre za preslabo precepljenost, premalo ljudi je precepljenih, ampak drugače pa praktično pri nas mi tega, mislim, je ni, Poglejte, kakšna strašna bolezen so rdečke. To se pravi, embrio je strašno prizadet, to so potem slepi otroci, to so gluhi otroci, to so težke, tudi velikokrat umrejo, težke bolezni. Danes mi septičnih ošpic ne poznamo več, ampak to so ošpice, po katerih se množično umira. Poglejte, to je grozna bolezen. Prav tako slepote, encefalitisi, vnetje možganov, težke posledice. Poglejte, tukaj imamo recimo ošpice in vidite recimo 1960, potem do 80 recimo, ko so se cepiva začela uporabljati, medtem kot tukaj, so pa recimo ti subakutni sklerozantni panencefalitisi, ki recimo potem sledijo grda vnetja možganovine, ki jih ti ne moreš odpraviti. To so ljudje, ki s tem potem živijo do konca življenja in so težko prizadeti. Na Slovenskem samo, torej sedaj so 68, so na Dunaju začeli variolizirati. Muznik je tole, kar sem vam pokazal, zaščitno cepljenje objavil. Kerna sem vam povedala, on je znameniti, ki je napisal nauk od koze stavljanja, koze so rekli, to je cepilno potrdilo. To so cepljenja pri nas, kako so se uvedla. O tem boste imeli veliko drugih predavanj še, tako da vam o tem ne bom veliko govorila. Torej, negotova prihodnost. Tukaj sem dala dvom o varnosti in učinkovitosti cepljenja. Ponovno pojav že obvladanih bolezni. Necepljenje ima lahko resne posledice. Za nekatere pomembne nalezljive bolezni ustreznega cepiva še ni na voljo in z razvojem biotehnologije in genskega inženiringa možnosti za razvoj novih cepiv in več. To sem napisala samo zato, da ne mislite, da jaz pri tem mislim, da ne obstajajo nevarnosti. Ampak naj bo moj končni stavek isti, kot je bil uvodni. Cepljenja so največji blagoslov, ki ga je medicina prinesla človeštvu skozi ves svoj razvoj. Cepljenja so tista, ki bodo lahko ohranila stabilno ravnovesje med obolevanjem in med preprečevanjem bolezni tudi v bodoče. Zato je silno pomemben družbeni nadzor vseh nalezljivih bolezni, da se ohrani dovolj visoko precepljenost, da se deluje preventivno.
Sicer se bomo vrnili v stari vek in v srednji vek in bodo spet nalezljive bolezni tiste, ki bodo tukaj na vsakem koraku za nas postavljale strašno, torej grozo. Tisti, ki imajo v glavah te strahove, so v največjem primeru manipulatorji, ki z zlaganimi poročili, kupljenimi poročili multinacionalk, ne zamerijo, če rečem za farmacevtsko industrijo, uporabljajo, tako da bodite pozorni na to in ne verjemite vsemu, kar slišite. Mogoče sem nam malo predolga, jaz se zelo opravičujem, hvala vam za vašo pozornost.